Beletrina v živo. Pozdravljeni, z mano je Suzana Tratnik, slovenska pisateljica, prevajalka, sociologinja, publicistka in aktivistka. Njen novi roman Pontonski most v teh dneh izide pri založbi Beletrina. Suzana, pozdravljena. Živjo. Zgodba Pontonskega mostu je postavljena v 90. leta v Sloveniji v okvir rejverske subkulture, te klubske scene, potem lezbične scene, pa dogajanja na Metelkovi. Zdaj protagonistka Jana ima kar nekaj podobnosti skupaj s tabo, nekaj skupnih točk, ne seveda samo to, da je lezbika pa aktivistka, ampak tudi neke te naključne biografske podobnosti, recimo letnico rojstva sem opazila, pa to, da mislim, da njena prijateljica enkrat omeni, da ne je mesa. Takšne stvari pa seveda študentski aktivizem, si želi pisati in potem tudi piše. Tako da me zanima, kako je bilo, mislim, sigurno si črpala iz svojega doživljenja tistega časa, kako je bilo zate to potovanje v preteklost? Ja, seveda. Izhajala sem tudi iz svojih izkušenj in spominov, kar ponavadi počnem, ker je pač to moj način nekega pisanja, v katerega lahko tudi sama verjamem. 90. se mi pravzaprav sploh ne zdijo tako daleč. To je bilo eno kar pomembno obdobje tudi zame, za mojo ustvarjalnost. To je bilo 10 let, v katerem sem izdala prvo knjigo. Tudi seveda za aktivizem in pa seveda tista rejverska scena tistih časov, ki je bila nekako, bi rekla, to je bil en tak milni mehurček vseh nas, ki smo tja hodili, ki je se pa seveda enkrat razpočil, za ene bolje, za druge pa slabše. V knjigi večkrat omeniš tudi roman Otroci iz postaje ZU, potem Trainspotting, prvi je postavljen v 70-ta, drugi v 80-ta, zdaj tvoj v 90-ta. Oba sicer upodabljata družbeni rob, potem odvisnost od drog, podobne stvari kot tudi ti. Pa me zanima, kakšno vlogo sta oba romana igrala, ali pa mogoče filma nastala po teh dveh romanih, igrala pri pisanju? Ja, Mi otroci iz postaje ZU je bila za mojo generacijo prva knjiga, ki odkrito govori o svetu drog. Ne? Kaj pravzaprav pomeni biti na trgih drogah, s čimer so nam vsi grozili, ne? Tudi starši in šola. Ne vem, jaz sem hodila v 70-ih, 80-ih v osnovno in srednjo šolo. Ampak v resnici o tem nismo vedeli ničesar. Ne? In to je bilo eno tako šokantno spoznanje za vse nas, hkrati so bili pa kakšni, ko so pa rekli, ja, vendarle je pa ta svet v nekem negativnem smislu seveda, ampak tudi zelo mikavom. Tako da to je bila ena prvih knjig, kar se pa tiče Trainspotting, se mi zdi, pa je nekako bolj opet v popkulturo tedanjega časa od 90-ta. In tudi sploh film je pravzaprav zelo zabavn, ne? Ni tako grozljivo, kot bi lahko bilo, tako da imamo mogoče neke druge konotacije. Mi otroci iz postaje ZU pa je pač nekako osebna zgodba in tragedija Kristjana F. Mogoče lahko na tej točki rečeva še kaj o jeziku, ki ga uporabljaš v romanu. Zelo tak močen slang, pa se mi zdi tudi, to je ena skupna točka s Trainspottingom, kjer v bistvu tudi zelo prevladuje ta res škotska angleščina, ampak tudi ta slang delavskega okolja. Zdaj, ti nisi v tem romanu prvič uporabila pogovornega jezika. Kako je pisati v pogovornem jeziku? A je to tudi na nek način poseben izziv? Pravzaprav je to moj prvi roman ali pa moje prve delo, kjer res uporabljam slang, ampak samo v primem govoru, ker sicer mi je lažje pisati, da je pač neki tej običajni slovenščini, da roman ostane berljiv. Sicer sem že v romanu Ime mi je Damjan uporabljala bolj pogovorni jezik. Tukaj sem se pa prav odločila, ampak šele naknadno, ko sem drugič ali tretjič se spravila k pisanju, da manjka neka žmohnost in tudi nekaj, kar nas bo spomnilo na 90-ta in pač, kako se ljudje v resnici pogovarjajo, ker to je zelo pomembno, se mi zdi, ker gre za nek trd realizem in zato se mi je zdelo, da je lahko tudi in nekako pristno, hkrati pa tudi zabavno. Ker nekatere izraze pač zelo težko uporabiš
če jih ne daš v ta slengovski kontekst, ker nekako pa nimajo pravega smisla. Uh-huh. Pa gre dejansko, si bila vredno pozorna na to, da gre za slenk iz 90-ih, ker tako se danes verjetno ne pogovarjajo več. Ja, to sem se trudila. Ne. Ene stvari so še enake, seveda so pa eni izrazi prevladovali takrat, kot je recimo mega, cool, ne. Tega dan danes zakon, tega dan danes skoraj ni več. Ne. Tako da mislim, ja, v tem smislu sem se trudila ujeti, sploh recimo ne vem, tudi imena ekstazijev in tako naprej. Ampak seveda pa tudi ni vse nikoli 100% in za slang je tudi vedno težko določiti, kakšen slang se točno govori, sploh v tem trenutku ali pa kakšen se je govoril v 90-ih in v katerih krogih. Ne. Enkrat sem poslušala eno tvoje predavanje, kjer si razlagala o tem, kako v svojih romanih pa kratkih zgodbah jezik, ki je naravnan na moško slovnično osebo, ali pa pač na moški subjekt, spreminjaš, da ga lahko daš na ženski lik. Ne? Torej, recimo, če dam primer, mislim, da si omenila mož beseda, kako to spremenimo za žensko, ki je mož beseda? A bomo rekli žena beseda, ženska? A si se tudi tukaj pri Pontonskem mostu, mogoče tudi v okviru tega slenga, kaj je ukvarjala, s kakšno podobno stvarjo? Glede na to, da so skoraj same ženske v romanu, seveda sam en moški, ne? Ja, pravzaprav ni koliko tega veliko. Včasih edino recimo te splošne izraze, recimo, sej ne moreš sam sebi verjeti. To recimo kakšne take stvari, da pol dam v žensko obliko in pol je zelo konkretizirano in se zelo nanaša na eno osebo, ampak ne vedno, tega ne počnem dosledno. Vem pa, da to včasih ljudi zmoti, ker se mi zdi fajn, ne? Ker nas pa recimo maskuline, generalizirane oblike nekih povedi pa ne zmotijo. Ne? Zelo pomemben del romana sta tudi sanje in psihoterapija. Za sanje mislim, da sem nekje prebrala, da so bile osnova že za tvoj prejšnji roman, zadnji roman Norhaus na vrhu hriba. Tako da me zanima, kakšno vlogo nasploh mogoče sanje igrajo pri tvojem pisanju, pri tvojem ustvarjanju. Se mi zdi, da tako sanje kot psihoterapija sta nekako poli ali pa dejavnosti, kako bi temu rekla, ki se zelo dobro povezujeta s pisanjem nasploh. Ja, jaz se s tem strinjam. Tudi osebno me sanje zelo zanimajo, ne, in si jih zapisujem že desetletja. In se mi zdi vedno, ko jih berem za nazaj, da so pravzaprav ena taka posebna razlaga dogajanja v življenju posameznika, posameznice za nazaj, zato so mi zelo zanimive. Tu sem uporabila v knjigi tudi ene svoje sanje, ampak sem jih zelo predelala, ker sem jih pač potrebovala za roman. In tudi psihoterapija je nekaj pravzaprav že precej vsakdanjega in povezana je in tako s težavami, kot s nekim meščanskim odnosom, meščansko skrbjo zase, imaš zdravnika, zobozdravnika, kozmetičarko in tudi terapeuta ali terapeutko v tem smislu. In seveda lahko tudi preko teh seans v romanu poveš nekaj še na drug način. Ne? In je zdaj seveda vprašanje, a se bojo bralci in bralke strinjali z terapevtkinimi ugotovitvami ali ne, ampak to niti ni pomembno. Ne? Prej sva že rekli, da se roman dogaja v 90-ih letih, nekaj let po osamosvojitvi seveda. Zdaj, tudi za druge države, nekdanje Jugoslavije, lahko mogoče rečemo, da je ta poudarek na nacionalizmu vplival tudi na prikaze ali pa neke spolne normative, tudi med samima spoloma, recimo, da so ne vem, sploh mogoče med vojno, da so moški morali biti v tej res maskulini vlogi večkrat upodobljeni, recimo v filmu doskrat, potem ženske kot neke matere. Kaj pa na področju LGBT scene? Kako se je ta začela spreminjati v 90-ih? V 90-ih se je začela mogoče spreminjati o tem, da je nastajalo vse več organizacij, mogoče tudi nekako v smeri nekega konzervativizma, tudi mi hočemo biti enaki nekemu, kot bi rekla, splošnemu državljanu ali državljanki Slovenije, tudi mi smo se borili za Slovenijo, tudi mi smo davkoplačevalci. Nekako v tem smislu seveda se začne vse več govoriti o porokah, o možnosti gej porok in nekem pomalo meščanjenju tega življenja. Seveda en del, in to je ta del, ki ga opisujem v romanu, pa ostaja ves čas nekako
zvest neki, ne nujno margini, ampak neki izolirani poziciji, mogoče neke pozicije, ki stoji ali poskuša stati malo zunaj izven vsega. Ne. In jaz hočem nekako v tem romanu tudi poudariti, pač, da so velike razlike med LGBT ljudmi in da so med nami tudi razredne razlike, o katerih pa se zelo malo govori. Ne. Je pa prišlo, kot tudi izpostaviš v romanu, tudi do porasta sovražnega govora. Mogoče je ravno v tem kontekstu pač spet vzponanja nacionalizma, s katerim pride seveda tudi potem en tak dvig patriarhalne ideologije. Ja, to v romanu se nisem, kako bi rekla, zavestno ali pa kronološko s tem ukvarjala, ampak je to nekako v ozadju dogajanja. Ko se vmes recimo tudi omeni, da ena izmed teh lezbik ima tudi sama nacionalistične izpade, ki izvirajo iz neke njene stiske, pa je potem reče prijateljica Jana, ja, mislim, kaj pa ti razmišljaš, ne, se si sama lezbika, ne, zakaj govoriš take stvari. Pa seveda se omenja večkrat tudi takratna akcija Vsi drugačni, vsi enakopravni, ki je nekako potekala usporedoma z, in tako da po eni strani je bilo veliko več ozaveščanja tudi med splošno populacijo, po drugi strani pa seveda ta rast sovražnega govora in pač te neke nore enakosti mnenj, ne, s tem, da eno niso mnenja, ampak so preprosto neumnosti, ne, ampak zdaj ima vsak prvico do svojega mnenja. To, kar si prej omenila, ta lik lezbike, ki je pravzaprav tudi sama nacionalistka ali pa potem vseeno tudi lik Sanje, ki pač poskuša biti normalna, kot se je izraz Ana, a ne? Verjetno govori tukaj o heteronormativnosti. A ne? Mi smo se na faksu učili v tako imenovanih homokonzervah. Bi lahko kaj o tem povedala? Se mi zdi, da je prav par teh točk v knjigi, kjer tako prav pride tvoj osebni glas ful izrazito ven, kukor da te pač ta ena stvar pa res jezi. Tako kot to, ali pa mogoče tisto s poimenovanjem tega, da nekdo prizna svojo spolno usmerjenost, ali pa da, da se pač reče LGBT populacije isto spolniki in takšne stvari. Ja, ja, gotovo so zraven tudi moje izkušnje ali pa neke splošne izkušnje LGBT aktivizma, zlasti lezbičnega aktivizma v Sloveniji, ker v 90-ih nismo še toliko govorili niti o LGBT aktivizmu, zato tega tudi ne dajem, ne. To je nastalo dosti pozneje. Ja, seveda zaradi tega, ker je bil tudi način, da se nekaj pove, hkrati je pa to recimo dejstvo, ki prevladuje na lezbični sceni, tudi vse te razlike, različni odnosi do aktivizma, potem seveda te težnje ne odstopati, imeti te neke osnovne dobrine in pač samo živeti svoj life. In te razlike so nekako dejansko na sceni in seveda vplivajo tudi na odnose, ne, tako partnerske kot prijateljske. Zdaj, ko si ravno omenila sceno, se mi zdi, da je ta v romanu vsaj mičken dvoumno prikazana na en način kot nekaj, kar skupnost nujno rabi, po drugi strani pa tudi nekaj, kar je lahko za posameznico, tudi pa mičken obremenjujoče, čistko v čustvenem smislu. Ja, verjetno je neka ta dvojnost, ker je seveda ta scena ponavadi zelo majhna. Mislim, pa ne samo v Ljubljani, tudi v večjih mestih. Na lezbični sceni tlej, ko prej spoznaš nekako večino ljudi, kar je lahko malo klaustrofobično ali omejujoče, ampak verjetno, če si heteroseksualno usmerjen, ni bistveno drugače, če si v nekih krogih. Po drugi strani je pa to nek občutek doma, geta, skupnosti, ki je nujno potreben. Oziroma, tako kot je rekla enkrat Nataša Velikonja, lezbična scena je edina scena, na kateri mi ni treba biti lezbika, ne, ker je pač to samoumevno in ni sploh predmet, ne, pogovora. Je nezaznamovan. Ja, tako. Prej si omenila to kampanjo Vsi drugačni, vsi enakopravni, ki je tudi v knjigi večkrat omenjaš, tudi s plakatom in tako. Mislim, da se jo vsi še spomnimo in se mi zdi, da je šlo res za ene take, po ene strani malo čudne pozive k strpnosti, spet malo problematičen izraz, a ne? Potem pa po drugi strani, kot da nekako ta kampanja tudi pooseblja oziroma uteleša en tak prostor med
tem, kar se je dogajalo v zadnjih letih Jugoslavije, ko je pa pač vseeno so se razmahnila ta neka gibanja, med njimi tudi LGBT aktivizmi in tako. Po drugi strani pa nismo še čistem pri nekih zahodnoevropskih vrednotah, če temu tako rečem, v enem takem liminalnem, mogoče tranzicijskem prostoru vmes. Kaj se tebi zdi? Ja, verjetno je bilo to v tej smeri, se strinjam, ne, to je bila sve tudi evropska akcija, kar večkrat tudi poudarjam. Ni šlo samo za vprašanje homoseksualnosti, ampak tudi judovstva in raznih drugih drugačnosti, ki se nekako dotikajo cele Evrope že ves čas. Se pa spomnim, jaz sem takrat hodila na predavanja k Dušanu Rutarju, dr. Dušanu Rutarju, sociologija handicapa na ISH, in on nas je opozoril na to, da je že pravzaprav sama ta parola vsi drugačni si enakopravni na nek način zgrešena, če jo analiziramo, pravilno bi moralo biti vsaki drugačen, vsak enakopraven. Ker če rečemo vsi drugačni, so samo isti, ne. Ampak mogoče ta jezikovna zagata ni slučajna, ne. Ja. Ja, tako tudi, kar se mi zdi, da v tem romanu nekako ustvarja ta občutek, da se neko obdobje zaključuje. So tudi ta imena lokalov, ki jih navajaš, gejovskih pa lezbičnih, omenjaš nek lokal v Šiški, potem v Stari Ljubljani, potem Piran. In se mi zdi, da gre za prostore, ki zdaj nekako ne obstajajo več. In tako nekako naslikaš eno to res minevanje nekega obdobja. Ne vem, pač sam komentar, ne vem, a bi kaj to dala k temu. Ja, to je že ves čas usoda teh prostorov, ne. V 90-ih je obstajal ta lokal Porta Campo v Piranu, kamor smo dejansko vsi zahajali. Poleg, ne vem, potem Metelkove od leta 93 naprej. In je en tak legendarni prostor, ki se ga spomnim kot prvega lokala v mestu. In se potem nažalost zaprl, ampak to se nekako zmer usode teh prostorov, ne, da se odpirajo in zapirajo. In tako kot je bil nekoč lokal Open, ki ga zdaj ni več, ne, je pa mogoče vse več teh lokalov, ko so LGBT friendly, sem to včasih ne pomeni veliko. Ne. Ok, mogoče za konc rečeva še nekaj o naslovu romana. Pontonski most se nanaša predvsem, recimo, v prvem planu na to osebnostno rast protagonistke tvoje Jane. Medtem ko v drugem planu bi mogoče lahko rekli tudi, da bi se lahko nanašal tudi na to situacijo umestnosti, o kateri sva jih prej govorile, torej med nekdanjo svobodomiselnostjo in novo, a ne, tako vmes, da nekako krpamo s temi kampanjami, kot je ta vsi drugačni, vsi enakopravni, krpamo to pomankljivo situacijo. Ja, tega sicer nisem imela v mislih, ampak se mi zdi zelo dobra splošna primerjava, ker recimo že tudi v aktivizmu je pravzaprav nek pontonski most, ker greš od boja do boja, od projekta do projekta in marsikaj propade in greš znova, pa se vrneš, pa spet zgradiš, ampak ja, to nekako tudi se gradi most nekem tem večinskem svetu, ne. Mogoče bolj opazno kot sicer, ne. Ok, Suzana Tratnik, čestitam za knjigo. Hvala. Najlepša hvala za pogovor. Hvala za pozornost. Beletrina, v živo.